Lepo pozdravljeni, imamo tehničnih težav, bomo poenostavili, kolegica ima pripravljeno lepo gradivo, zelo zanimivo za vas, pa bi morda ona samo svoje predstavila preko PowerPointa, ostale videti s kolegico Moniko Krokaj-Kelbar, bomo pa kar povedali, kar imala povedati. Torej, lepo vas pozdravljam, jaz sem Alenka Bogar, iz Filozofske fakultete prihajam, z mano pa sta Barbara Ivančič-Kutin iz ZRC SAZU-ja in Monika Krokaj-Kelbar, tudi iz iste inštitucije. Tukaj imamo okroglo mizo z naslovom Slovenska in evropska literarna dediščina, pravljica v slovenskem vzgojno-izobraževalnem sistemu od vrtca do srednje šole. V okviru nekega projekta, ki ga pač delamo skupaj, v katerem proučujemo zastopanost omenjene tematike v slovenskem izobraževalnem sistemu, tudi vzgojne, torej od vrtca do konca osnovne šole. V okviru tega projekta smo si zastavili več ciljev in nekaj izmed teh boste tudi kolegici predstavili že rezultate teh naših raziskovanj. Kaj želimo pravzaprav povedati, nekako izhodišče za razpravo in pa za raziskavo in dejstvo, da se nam je zdelo, da je vendarle ta literarna dediščina, ljudska, pa tudi umetna, morda nekoliko skromno zastopana zlasti v prvem triletju, tudi nekoliko v drugem, v tretjem triletju pa da je morda nekoliko neuravnoteženo za torej zastopana. Veliko je zlasti slovenske, ljudske dediščine, pa tudi antične mitologije, na primer v 7. razredu, nekoliko manj pa v 8. in 9. razredu. Tako da jaz bi zdaj kar predala besedo kolegici Barbari Ivančič-Kutin, da predstavi svoje izsledke. Lep pozdrav tudi z moje strani. Jaz sem sicer raziskovalka pripovednega izročila, prihajam iz Bovca in seveda moj domač teren najraje in pač največkrat opravljam ravno na Bovškem, pa tudi tukaj v Beleči. No in pred leti sem naredila eno manjšo tako raziskavo na Bovški osnovni šoli, glede poznavanja lokalnega pripovednega izročila, ki je na Bovškem izredno bogato, tudi recimo zbrano je v nekaterih zbirkah, recimo Dolepčevin, Zlati Bogatin, pa še nekatere druge manjše knjižice lokalne. In sem ugotovila, da učenci pravzaprav zelo slabo poznajo tiste zgodbe, za katere sem pričakovala, da bi jih moral pravzaprav poznati vsak, recimo zgodba, zakaj je prestreljeniško okno. Prestreljeniško okno je luknja skozi hrib, ki se jo vidi iz Bovca, ne? In pač v mojih časih, ko sem jaz hodila tam v osnovno šolo, je vsak dovedel zgodbo o hudiču, kako je tekmoval z Marijo in ko ga je prehitela, je on udaril skozi steno v skali in tako je nastalo okno, ne? In tukaj pa sem ugotovila, da pravzaprav zelo malo učencev, zelo manjši delež učencev, kot sem pričakovala, da je poznalo to zgodbo. V nasprotju s tem pa sem recimo ugotovila, da Rabelsko jezero, ki je vključeno v berilo, da je bilo poznano med največ učenci. In iz tega sem sklepala, da je pravzaprav šolski sistem tisti, ki lahko največ da otrokom pri poznavanju lokalnega izročila. Pač ta zgodba v Rabelskem jezeru, otroci v Bovcu so se počutili z njo blizu, vsi poznajo tudi Rabelsko jezero in jim je ostalo to v spominu. In zato pač smo mnenja, da bi, če bi se le dalo, če bi program šolski dopuščal, da bi lahko učitelji lokalno pripovedno izročilo vključevali vsaj deloma tudi v svoj kurikulum, v svoje šolske ure. No, zdaj bom pa pokazala, kako se nekateri lotevajo tega. To sicer ne preko šol, ampak
zgodbe lokalne dosti krat v zadnjem času so predmet raznih tematskih poti. Prav tako je bila tudi v Bovcu narejena pripovedna pot oziroma pot po pripovednem izročilu Bovca, ampak to je prišla pobuda ne iz šole, pač pa iz strani seveda turistične, lokalne turistične organizacije. In mene so takrat povabili, če bi, ne vem, storila nekaj, da bi lahko turistom, ne, obiskovalcem, ponudili nekaj iz našega bogatega izročila pripovednega. In ko sem se jaz tega lotevala, te rezultate sem takrat že imela, ne, tisto raziskavico sem že naredila, in sem bolj mislila kot na turiste, bolj sem mislila na te naše otroke, ne, da bi oni recimo lahko to pot po pripovednem izročilu uporabljali kot nekakšen pripomoček, recimo, da bi jo vključili v kulturni dan ali kaj takega. No, in sem poskušala poleg teh najbolj takih znanih zgodb na to pot vključiti tudi druge, ki pomembne zgodbe iz lokalne zgodovine, recimo ali spominskih pripovedi, anekdot in podobnih stvari, a ne, s katerimi bi potem učenci ali pa tudi obiskovalci, ne, se sprehodili po manj znanih ulicah Bovca in na licu mesta lahko zvočno poslušali zgodbe v narečju, ne, in ki so povezane točno s tistim prostorom. Kaj smo potem naredili tako traso, 14 teh postaj, 14 zgodb je bilo zbranih, umestili smo jih na določene točke, to je recimo 4-kilometrska trasa. In potem jaz sem zbrala zgodbe, potem so jih pa člani dramske skupine v Bovcu interpretirali v bovškem narečnem govoru. Ne? Niso jih prebrali, ampak so jih pripovedovali na novo, pač na podlagi tistega gradiva, ki sem ga jaz pripravila. In vsi ti člani so domačini, še obvladajo bovški narečni govor. In potem smo to spravili v zvočne posnetke in na teh točkah, kot jih vidite tukaj, se da poslušati zgodbe. Ne? Zdaj, zgodbe so različne. Tukaj sem recimo jih naštela. Pač največ jih je raznih razlagalnih poved, največ je poved, ne, odšaljivih, razlagalnih, socialnih, tudi nekaj pravljic smo uvrstili, ne, pravljica recimo, ker nima konkretnega dogajalnega prostora, pa se recimo dogaja v gozdu, smo jo dali v en gozdiček, ali pa tam v en lesko gr, ker je pravljica o prci in petelinčku recimo, ne, kako je petelinček vrgel kokoški lešnik vko in ga razliva, ne. Skratka, to pot smo potem preizkusili tudi na kulturnem dnevu. Prišla sem tudi sama in sem učiteljicama pomagala izpeljati ta prvi kulturni dan, kjer smo vse učence sedmih razredov popeljali na to pot. In poleg tega sem jaz imela na začetku še eno kratko predstavitev, kaj je to slovstvena folklora, ne, pač predstavila sem jim vrste in žanre folklornih besedil in potem tako, da so šli nekoliko pripravljeni in teoretično podkovani vsaj s temi osnovnimi informacijami o tem, kdo so bili pomembni ljudje, ki so zbirali lokalno izročilo, recimo na Severnem Primorskem. To se mi zdi zelo važno, da se otroci seznanijo s tem. No, in potem smo šli pa na teren, na ta sprehod in smo poslušali. In moram reči, da so bili odzivi že takrat na licu mesta in tudi potem, ko smo se zbrali v učilnicah, da smo povedali svoje vtise, zelo v redu. No? Učenci so zelo lepo sprejeli in potem sta mi pa tudi učiteljici nakratno povedali, kako so se o tem še večkrat pogovarjali, in kako so potem učenci tudi v naslednjih letih predlagali, da bi tudi oni šli na ta kulturni dan. Jaz seveda nisem imela časa v naslednjem letu, tako da mislim, da celo na žalost tega kulturnega dneva niso izvedli, so pa, da imajo pa zdaj v načrtu za naprej.
No, jaz sem tukaj sicer imela še en zvočni posnetek, ampak ne bo deloval, ker je bilo na ključku. No, tukaj imam recimo en primerek lokacije poslušanja te zgodbe na osrednjem trgu v Bovcu. Tam so tudi informacijske table z etnološko potjo, kjer se dobijo najrazličnejše podatke o zgodovini in etnoloških posebnostih kraja. In recimo ob tej fotografiji, ne, to je prizor izpred prve svetovne vojne v Bovcu. In to je prizor istega, pač to je isto mesto v Bovcu danes. Ne. Tako da otroci recimo lahko vidijo to razliko in so poslušali zgodbo o nastanku te Svete Trojice, te cerkve, ki je bila tu nekoč in ki je bila zgrajena z naropanim denarjem. To je ena taka zanimiva razlagalna povedka. No, drugače pa se te tematske poti kar dosti že pojavljajo na slovenskem prostoru, pa tudi v tujini. Ravno kar imamo tudi projekt Živa Cofrnija, ki se odvija na Pohorju in v Istri, in kjer se prav tako pripravljajo te tematske poti. Drugače pa že obstoječe poti so tudi v Doju pri Mojstrini, potem mogoče bi Monika še kaj povedala. Potem pripravljajo se baladne poti Ljubljane, potem nekaj v Ljubljani tudi zvezi pri pripovedništvom bo, ne? Se pripravlja, ja. Skratka, tega bo kar nekaj v prihodnosti in mogoče je to res ena taka spodbuda drugačna za učence, da se lahko seznanijo z folklornimi pripovedmi nekega okolja. No, drugače pa recimo bi lahko omenila tukaj še te pravlične poti Slovenije, ki jih pripravlja Irena Cerar, potem cela zbirka, ki jo izdaja naš inštitut, pa bi mogoče Monika na tem mestu prevzela besedo in bi povedala še kaj o tej zbirki, ki je prav tako lahko dobrodošla za obravnavanje pripovedne folklore v šolah. Toliko zaenkrat z moje strani. Hvala lepa. Hvala, Antonija Alenka. No, zelo veliko ste izvedeli o teh pravličnih poteh že iz prispevka kolegice Marko Demančič-Kupi. Zdaj, vsekakor je ta način predstavitve folklornega izročila otrokom zelo učinkovit, ker je raziskano je dokazano, da se otroci na ta način veliko bolje zapomnijo neko pripoved, kot če berejo samo v knjigi ali pa če jim jo nekdo pripoveduje, ker povežajo z lokacijo samo, ne, in se ohranja in osnovna dediščina na licu mesta, v kraju in postovni času. Zdaj, drugi vidik so potem pa tudi tematske zbirke, pravljic in povedk, to pa, ker ponavadi izhajajo samo zbirka pravljic, potem kričemo so lokalno vezane na določene regije, ne. V okviru zbirke Zakladnica slovenskih pripovedi pa so začele izhajati od leta 1998, dalje tematske knjižice, ki zaujemajo vsaka pač določeno temo. Naprimer, prva knjiga, ki je šla pač tega leta, je imela zelo visoko v gorah, globoko v vodah. Žal nimam slike, ki bi to in tudi knjige nisem prinesla sabo, ker sem to pač čist improviziram. Ker nisem niti pričakovala, da bom o tem govorila danes pred vami. V tej prvi knjigi so predstavljeni velikani, vile, povodni možje, skratka ta bitja, ki se vežajo na naravo, ne, ki jih ljudska domišljija pač si predstavlja v naravi.
Potem druga knjiga je imela naslov Odkot je ta naš svet in govori o tukaj so zbrane etiološke zgodbice, ki pripoveduje, kako je nastala Zemlja, Luna, zvezde, človek in tako naprej, ne, pač to ljudsko izročilo, ki se navezuje na to. Tretja pripoveduje o škratih, palčkih in ogorkih in raznih teh manjših bajslovnih bitjih, ki jih tudi srečujemo, mislim pač, se jih ljudje videvali ali so si predstavljali, da jih vidijo in tako naprej. Potem so predstavljeni v tej zbirki, ne bom zdaj vse naštevala, in šlo je vsega skupaj 14 knjižic, ki se vse tiče od teh različnih tem. Ena med njimi predstavlja slovenske junake in junakinje od Karla Matjaža, Petra Klepca, Martina Terpana, Tlaurezi Ljukjutlič je neka vzporednica Martinu Krpanu, potem Lepa Vida in tako naprej. Potem v eni od teh knjižic so predstavljene legende, od svetniških legend do pač kako sta sveti Peter in Kristus stopila po svetu. Potem o živalih so tudi, živali so posvečene te knjižice, ena od knjižic mitološkim živalim, od zmajev do gardinice. In potem živalskim pravljicam, ki od lisice in vol, lisici in volku, ježu in lisici, o mravljici in tako naprej. Zadnja knjižica pa je posvečena pravljicam, to je pa pesnikam, in ta je še v tisku, tako da še ni šla. In sicer so v njej izbrane pravljice slovenskih pokrajin. To se pravi, vsake regije je po ena pravljica. Zdaj to zbirko urejamo Roberto da Pit, jaz in kolega Zmago Šmitek, žal ravno preminuli. In zato bi se s tem v našem grobu tudi njegovemu spominu ta trenutek posvetila, ker je pred enim tednom umrl, žal. In profesor emeritus filozofske fakultete Univerze v Ljubljani. Verjetno ga poznate, po njegovih delih bil je velik poznavalec evropske kulture in tudi z mitologijo se ukvarjal. Napisal je več tudi o slovanski mitologiji in primerjava z svetovnimi mitologijami. Tako da ta zbirka izhaja v Radovljici pri založbi Didakta. Mislim, da večina knjižnic šolskih jo ima, ampak nisem sigurna. Bi pa izkoristila to priložnost nekako bi apelirala, da bi se to vključilo v učni sistem ali pa kot bralno, priporočeno čtivo. In tako da primerka predvsem za višje razrede osnovne šole, to se pravi od nekako četrtega, petega razreda do devetega dalje. Tako da najlepša hvala za pozornost. No, še kolegica Barbara bi še omenila nekaj. Ja, mogoče kot učni pripomoček bi veljalo omeniti še zbirko Glasovi, verjetno jo večina od vas pozna. To je zbirka slovenskih folklornih pripovedi, v kateri je izšlo doslej že 51 knjig in vsaka od teh knjig pokriva svoj delček slovenskega etničnega prostora. Tako da, ko obravnavate kot učitelji folklorno izročilo pri svojih učencih, lahko pogledate, ali je za vaše območje tudi že izdana knjiga. V vsaki knjigi zada je tak zemljevid, ta slovenska kura in je vsak delček, ki ga pokriva posamezna knjiga, pobarvan in oštevilček, tako da lahko vidite, kaj vse že je.
V bistvu zdaj manjka samo mogoče še 25%, je še ta slovenska pura bela, drugi ima že čisto pobarvano perje. Tudi zamejsko področje je že kar dobro pokrito. Zdaj se pa pripravljajo tudi knjige, ki bodo obsegale gradivo dokumentirano pri slovenskih izseljencih po svetu. Ne? Drugače pa to zbirko že od vsega začetka, že od leta 1988, ureja dr. Marija Stanonik. Zbirka pa med tem časom že zamenjala nekaj založb. Sprva je izhajala pri Mohorjevi družbi, potem pri, najprej pri Kmečkem glasu, potem pri Mohorjevi družbi, ja, in potem zdaj zadnje 10 knjig, se mi zdi, pa nekaj takega, pa pri ZRC SAZU. Gradivo, pri gradivu tudi pri oblikovanju knjige oziroma pri urejanju vedno sodeluje tudi dialektolog in je gradivo vsaj na vsaj nekatere enote so zapisane tudi fonetično, torej v lokalnih narečjih. Dosti teh knjig ima tudi priloženo CD z izbranimi zgodbami, tako da se sliši. Skratka, zelo dragocen pripomoček tudi recimo za pripravo kakšnih kulturnih dnevov ali kaj takega v šolah. Ne. Se mi zdi, da ta zbirka je resnično pomembna, ne, saj ima že več kot 20.000 enot folklornih pripovedi, kar, s čemer se ne more vsak narod pohvaliti, se mi zdi. Ne. No, najlepša hvala obema. Zdaj za konec, mislim, da nas že malo čas preganja, bi sklenila tole okroglo mizo s povabilom, da se morda udeležite tudi seminarja, ki ga bo ta naša projektna skupina organizirala v začetku, mislim, da februarja leta 2019 na Filozofski fakulteti, kjer bomo prav te vsebine, ki smo jih zdaj skušali zelo na hitro predstaviti, konkretno predstavljali v okviru predavanj in pa seminarjev in delavnic. Kolegica Barbara bo zelo natančno predstavila to pot po poteh Bovškega izročila. Kolegica Monika Kropaj Goleš, ki je danes se upravičila, ker ima zdravstvene težave. Marjetka, ja, se upravičujem. Bo predstavila poti, baladne poti po Ljubljani. In na to baladno pot bo se v okviru tega seminarja tudi konkretno odšli. No, jaz bom malo bolj teoretično posvetlila te stvari in pač povedala, zakaj pravzaprav je to res tako zelo pomembno, tukaj imate recimo na PowerPointu nekaj izhodišča, ne, kako je pravzaprav zelo pomembno, da razvijamo kulturno zavest, kulturno identiteto v današnjem času, ki je globaliziran čas, ne, v današnjem spletu, ko naši mladi seveda zelo intenzivno brskajo po svetovnem spletu in se intenzivno seznanjajo z vsebinami, ki niso tesno povezani recimo z našim lokalnim okoljem ali pa z našo kulturno dediščino. In je zato še toliko bolj pomembno, da jih seveda mi sistematično seznanjamo tudi s temi vsebinami, kajti nekdo, ki ima trdno rekla narodno identiteto, kulturno lastno identiteto izoblikovano, bo tudi bolj samozavestno komuniciral s svetom in pa vstopal v komunikacijo z pripadniki pač drugih identitet, če tako rečemo, pa drugih narodnosti. Ne. Tukaj seveda treba opozoriti, da pri pouku moramo seveda tudi vzgajati v tem smislu strpnosti, solidarnosti, empatičnosti, tudi sočutja, ne, razumevanja do drugih drugačnih, da ne bi slučajno seveda prišlo do kakšnih negativnih oblik tovrstnega pouka, kot bi bila kakšna separatizem ali pa še kakšne hujše oblike preka nestrpnosti. To se pravi, da stremimo k temu, da nekako spajamo, tako kot napisamo, diferencialnost in similariteto, da gledamo, v čem smo si podobni, v čem se razlikujemo, kakšne so moje navade, kakšne so vaše navade in na ta način to zapravo spoznavamo svet, sebe in pa druge. To se pravi, to sem omenila, ta seminar bo torej nekje
nekje v začetku leta 2019. In pa morda za konec misel Hilderlina, ki pravi, da se moramo svega lastnega učiti prav tako kot drugega. Torej spoznavati svojo lastno kulturno dediščino in na ta način pravzaprav krepiti kulturni kapital. To se pravi se senzibilizirati za estetske, etične in spoznavne vrednote lastne in pa tudi tujih kulturnih dediščin. Tako nekako za konec tudi vam seveda zdaj predajam besedo, če je še kakšno vprašanje. Če ne, potem toplo vabljeni na ta naš seminar, ki bo leta 19.